Pozdrav. V tem videu vam bom razložil določena dogajanja v zvezi z Olimpijo v zadnjih nekaj tednih. Zadnje nekaj tednov lahko pišemo po eni strani za kar tragične tedne, saj so se zgodile velike stvari, večina od teh niso bile ravno pozitivne. Prva stvar, o kateri bi rad govoril, je, da po izpadu iz Lige prvakov je Olimpija imela pred nosom praktično mega prestop. Pred Pragom je bil veliki multitalent slovenskega nogometa Haris Fučkić. Kdor ga ne pozna, bi povedal par stvari o njemu. Že pri 15 letih je debitiral v prvi slovenski ligi, za kar so morale Domžale celo plačati visoko denarno kazen, saj s 15 leti igralci ne smejo nastopati v prvi slovenski ligi. Zanj so se takrat zanimali in Manchester United in Real Madrid. Na koncu se je odločil za Newcastle United. Prestop je bil res velik, pričakovanja so bila velika. Igralec kot je Haris Fučkić, velik, močan, tehnično, superioren, zelo dobrim strelom, praktično brez napak, a kaj, ko so se ga lotile poškodbe. V 5-6 letih je imel, mislim, da čisto vsako leto eno težjo poškodbo, kar pomeni, da enostavno ni mogel priti na raven prve angleške lige, odigral je par tekem res dobro, potem pa takoj je počela ves v kolenu in je bilo konec z vsem. Tako da zadnje nekaj sezon so ga posojali v druge klube, zablestel pa je pri Rangersih, kjer je dal, mislim, da okrog 12 golov v eni sezoni, postal ljubljenec navijačev. Letos je Newcastle United spadal v drugo angliško ligo, vendar trener Benitez ga ni sprejel v ekipo, tako da je vse kazalo, da bi prišel v Olimpijo. To bi bil perfekten prestop za Olimpijo, kajti to je igralec, ki Olimpijo potrebuje, dober vezist, kreativec, ravno to, kar Olimpiji trenutno manjka, nekdo, ki je močen na žogi, ki zna zadržati žogo. Na žalost, tih pred podpisom pogodbe sta se umešala po poročanju ekipe dva, mislim, da ruski in španski klub in vse je padlo v vodo, tako da na žalost tega prestopa ne bo nič, razen če se zgodi kakšno presenečenje, kajti če bi to izpeljali, mislim, da bi bil štadion in bi bil večinoma polni. Druga stvar je poškodba Nejca Vidmarja, kar pomeni, da ga ne bo do januarja verjetno. Verjamem, da v sredini spomladanskega dela bo zopet začel igrati, to je velik handicap, kajti še liga je dober vratar, vendar ni na reprezentančnem nivoju, kot je recimo Vidmar. Vmes se je Olimpija okrepila z Danielom Miškićem, včeraj je bila tekma, moram reči, da se je kar izkazal, vendar še nekaj tekem potrebujem, da dam ocenu v igri. Zadnje čase poslušamo velike kritike na račun trenerja Vanolija, češ da Olimpija ne igra dovolj napadalno, da ni prave igre. Moram reči, da se s tem kar strinjam, nekako igra je v krču, glavni razlog je pa preveč tehničnih napak določenih igralcev. Enostavno, Olimpija ima 3-4 res vrhunske igralce, tehnično podkovane, potem ima pa recimo 3-4 zelo slabo tehnično podkovane igralce. Verjetno veste, o katerih govorim, ne bi jih omensko izpostavljal, vendar če igralec v eni minuti zgubi 3 žoge zaradi tehničnih napak, težko pričakuješ vrhunsko igro od tega. Verjamem zdaj, ko se vrne kronometer, da bo bolje, določene spremembe se bojo morale zgoditi, enostavno nekaterim igralcem se preveč zaupa, tudi razne okrepitve, niso ravno okrepitve, o tem sem že govoril v prejšnjih videih. Kar pa najbolj skrbi je pa odlična forma Domžale in Maribora, če ste gledali tekmo med Domžalami in Mariborom, recimo Domžale West Ham, to je bilo res na vrhunskem nivoju. Tako da s to igro trenutno Olimpija in dvem ekipom težko konkurira in to je največja skrb. Kljub temu, da so prvi na lestvici, mislim, da bo še veliko časa potrebno, da bojo na nivoju. Sedaj, moje mnenje je, da bi bilo dobro v naslednjih tekmah pred Domžalami Mariboru, da se zgubi čim manj točk oziroma bomo videli. Najlepša hvala za pozornost. Sedaj sledi veliki derbi med Mariborom in Olimpijo.
v ponedeljek na Štajerskem. Mislim, da tekma bo zanimiva, kajti Mariborčani bojo po evropski sezoni utrujeni. Olimpija bo napaljena na to tekmo. Mislim, da bo zelo izenačena tekma in veliki derbi. Pričakujem neodločen izid, bomo pa videli. Hvala lepa.